50 odtenkov sive je bil tudi film. Koga bi zdaj vi radi videli, da igra v vašem filmu, recimo? Po mojih knjigah. Ja. Kdo bi to bil, recimo, v Sloveniji? Ja, v Sloveniji. Ja. Mogoče ti? Jaz! Opa! Yes. To so sami fajni junaki. Se pravi, jaz bi bil Andrej ali bi bil Janez? A ne, jaz bi te dala bolj v prvo knjigo kot Mario. Mario. Super. Super Mario. Fajn. Zdaj ste spoznali ekipo jutranjega programa, vidite kakšen potencial, ki bi pasal vaše zgodbe. Kakšen, ne vem, da bi Jana tudi kaj lahko igrala. Ne vem, definitivno v prvi. V prvi? V prvi. Kako bilo pa nje ime? Ema. Ema bi bila. Kakšen pa je ta lik, če smem vprašati tako? Lik. Taka lahka ženska. No, me spominja na tebe vizuelno, no, tako sem si je zamislila. A, resno? Leti to. Res. Ja, neč, kaj smo pol ugotovili? Da so moški v Sloveniji najbolj seksapilni iz katere regije? Štajerske. Štajersko. Radio 1. In Denis Audit Show. Dobro jutro.